Drage gledalke in gledalci televizije Exodus, z nami v studiju je pater misionar Vladimir Kos. Dobrodošel, dragi pater. Hvala. Naš pogovor bo potekal pretežno o vsem tem, kar je pater doživel med samim potresom in potem pa po potresu do svojega odhoda v Slovenijo sredi septembra letos. Torej, pater Vladimir, prvo vprašanje je dejansko obvezno. Kako ste doživeli potres letos marca, kje in kakšno je to doživetje? Lahko bi rekel, da se pri nas potresi javljajo recimo navadno v dveh oblikah. Čisto navadni potresi, skoraj vsak dan. Močni potresi, recimo na Richterjevi lestvici do 3, 3,5. Potem pa je močnejši, recimo pri točki 4 na tisti lestvici. Ne? V tem primeru, v našem primeru, v marca, pa smo najkrat doživeli 5,5 v Tokiju, to se pravi 2 uri z brsem do potresnega območja. In to ni prijetno, torej izredno močan potres, to pomeni, da se ti majajo tla pod nogami, čeprav si naprimer v stavbi, ki je betonsko zgrajena, ne, ja, in strop se ti začenja rušiti, stebri, ki podpirajo strop, ne, se začenjajo gibati skoraj kot da bi plesali, levo in desno. Ne? In poleg tega potem pa vse to spremlja grmenje, neke vrste grmenje iz podzemlja. Ne? To grmenje se ne da primerjati z navadnim grmenjem, je bolj divje, čist nekaj posebnega. Ne? Kaj je tako močan, globok ton? Ja, zelo, zelo. In včasih je tako, da naprimer zelo močni potresi se prav javljali s tem grmenjem. Najprej slišiš grmenje, potem pa se začne seveda gibati, pa premikati in tako dalje. Ne? In ponavadi stopiš, jaz sem vsaj stopil iz sobe, to je bilo popovne, približno ob 2, 3, in sem stopil iz sobe na prag. Na pragu se zdi, da je malce bolj, bi rekel, varno, čeprav moraš imeti živce, da gledaš, kako se vse to pred tvojimi očmi, ne, giba, podira, ne, in zmeraj še upaš, da ne bo zadelo tebe, pa vsaj ničesar, kar pade od zgore dolne, da. Mi, katoličani, najprej molimo, ampak kaj Japonci misli o tem, pa ne vem, nisem še slišal nič od nekatoliškega Japonca, kaj misli ob tem. No, bi bilo, lahko opisali ta občutek nemoči, kaj je to? Je imaš to, kam pobegniti ali... Ja, če bi hotel pobegniti, saj se ti zemlja giba pod nogami, ne? Tako da nimaš trdnega centimetra, tako rekoč. Vse se neprestano giba, ne? In zmeraj močneje. Ne? Ne? Tako da res ne veš, kako se bo to končalo. Sveda, če se naenkrat, kot se v tem primeru, ne, je vse utihnilo, vse obstalo. Ne? Ampak po izkustvu, ki ga imamo s potresi, smo čutili, da nekaj druga pride za tem. In je prišlo drugi sunek, močnejši od prvega. Ne? Uh-huh. Ja. Potem pa vi drugim... poznate običajne potrese, potem močne potrese, kakšne potem pa ta potrese? Te pa čisto izredno močan potres. Izredno. A se pa to je tretja stopnja. Tretja stopnja. Mi vsaj tako Japonce. Čutimo, ne? Čutimo, ne? Japonce, ja. Ja. Oni posebej ne opredeljujejo tega, ampak to je naše izkustvo tam s temi potresi, ne? Ne? Da je... Ta izredno pomeni, da je dejansko fizično močan in potem tudi ima močan pretres duševnosti. To je, to pa jaz, dokar, ker ne veš, kaj se naslednji trenutek zgodi, ne da? To je, uh-huh. To je, ne? Ker ponovadi, kaj se pri drugih, naprimer, pojavi, imaš vsaj trdna tla pod nogami, ne da? Ne? In stene se ne gibajo, ne? To pa nasprotno, ne? Tla se gibajo, stene se gibajo, ne? No, jaz se spomnim, da takrat, kmalo po tistem, ste poslali eno elektronsko pošto,
kjer ste rekli, da ste stali, kot ste rekli, na pragu in da na hodniku je pa strop padel pred vami dole, je to res? Ja, to je, je, je. Del stropa je padel dole, ne? In je, naša stavba se stoji iz stare in nove konstrukcije, ne? In so nam prerokovali, da bo nova zdržala vsak potres, stara pa se bo zgodila, pa je bila prav nasprotno. Mi nismo doživeli tako velikih sunkov kot tista prav nova konstrukcija. To se pravi, da tisti, ki so gradili novi del stavbe, ne? To je z betona. So ali kaj bili, štedili, ne? S gradivom, ne? Čeprav smo morda plačali za to, ne? Ali pa sploh niso računali s tem, da bo tako, da je tako močan potres možen, ne? Zdaj, potem smo v, to se je zgodilo je marca, junija, julija pa smo že naročili delavce, ki bi, da ojačijo stebre, ne? Ne? Ker če so ti močni, strop zdrži, ne? Karkoli se zgodi z slami pod nogami, pa ne vemo, ne, ker vsakim potresem malce drugače. Ne. Zavisi od teh takozvanih potresnih valov. In nihče na Japonske, tudi največji strokovnjaki, ne vedo, kako se to giba. Ne. A to se pravi, to tako valovi ali pa dviguje? Valovi. Ampak kar valovi. Ja, pa globoko spodaj, ne, in potem pa to so močni, to se pravi, v obliki sunkov, ne, valovi, ne, in potem se je, valovi, naprimer, lahko se začne na severu Japonske, pa na jugu Japonske, na naslednjem trenutku spet začne gibati vse. Ne? Ne veš, po kakšnih kanalih, ne, si te potresni valovi. Vsaka dinamika potresa je drugačna. Drugačna, je drugačna. Ja. In je ni mogoče predvideti. Ne, je ni mogoče predvideti. To je skoraj tako kot s tajfunom. Ne? Ne, tajfun pride do obale Japonske, pa kam bo udaril, lahko gre na Kitajsko, ker vsi upamo, da bo šlo, čeprav smo, nam je žal zdaj, vsaj jih razumemo. Ali gremo da na Korejo, ne, po morski poti, ne, ali pa udari na Japonsko, pa ne veš, kje je. Gre naprej, prereže celo Japonsko, kot se leto zgodilo, ne, ne. Mi smo računali, da se bo obrnil proti vzhodu, ne, ne. Kar bi bilo normalno s tokom, s tistim močnim morskim tokom, ki ga imamo ob obali, ne? Ne, je udaril kar čez in potem na Korejo, ne? In na Kitajsko. Seveda so svarili ljudi, ampak nihče ne vedel, kje bo res udaril. Pa kam bo šel? Kam bo šel, ne? To tako pravi tudi v Evangeliju. Veter piha, ne veš, odkud pa ne, od kam gre, točno. Ni mogoče predvideti. V zadnjem trenutku, ampak to je že prepozno, ne. Pred mnogi leti, morda pred več kot 10 leti, je tajfun udaril čez Japonsko in potem se je obrnil, U-turn, temu pravijo po angliško, U-turn kot pri avtomobilih, ne. Udaril v en izmed zalivov, eno ogromno ljudi umrlo, ker nišče ni tega pričakoval. In to gre v trenutku. No, pater, kaj je ta dogodek spremenil v zavesti Japoncev? Rekli ste, da je to izredno močan potres bil in tudi izredno močan tsunami, ne? Ja, sej, ta kombinacija, ne, potres in tsunami, to je, bi rekel, vzbudilo v Japoncih nekaj nepričakovanega, ampak zbali so se posledic z tega. Ne? Oni so vsi, vse smo vsi, ki živimo na Japonske, navajene potresene, ne? Pa tudi na tsunami, ampak na tsunami so navajene bolj tisti obrobni ali pa obmorski predeli Japonske. Ne? Dosti ljudi tam živi, zakaj? Ker je zemlja poceni. Vedeš, in tisti, ki se ne morajo privoščiti kaj boljšega v mestih, so zadovoljni, da se lahko tam ustavljajo. In dosti ljudi je v teh treh provincah, severnih provincah, ki so bile najbolj poškodovane, prizadete, tam so prav živeli ljudi, večina jih je živela ob obali. Mnogi izmed njih so... Tako položna obala bila. Ja, je skoraj cela ravninska. In kot je ponavadi na Japonskem, saj ravnina je včasih pretrgana po kakšnem griču, hribu, lahko se spne v oster hrib,
to je čisto, bi rekel, oceanska dvanaja. Ja. Se zato je na primer Japonska, samo ena tretjina Japonska je obludena. Zakaj? Ker vse dve tretjini sta pa gost, pa gore. Ne? In tam ne moreš živeti, če nimaš posebnega denarja. Zato je precej, bi rekel, strmi hribi ali strme gore. Tudi visoke gore imamo, jasno, da. In zato je dosti ljudi živi ob morju, ne? In mnogi izmed njih so tudi poklicni ribiči, ne? In to je zame zelo praktično. Razumeš, prideš z ladjo en zjutraj, Sure. popolne prišel. To normalno je, lepo teče, ne? In je en vir, bi rekel, cenjenega življenja, povprečnega življenja na Japonskem, ne? Imaš ribo, ki jo, ne? In prideš domov, ni treba posebne daljave, tako ne, Tako, ne? tako Ne? doma. Ne? Ampak to je bilo, ta Zdaj, življenjski ritem je bil ta pretrgan. tip zavesti se je zdaj malo narušil. Ne, se vrača. Se spet Vrača. vrača, ker so oni se navajeni na to. Ne? Še nekaj je pri Japoncih, na primer, če je to družina, ki se spominja prednikov, ne? Ti bom rekel, naši predniki so živeli tukaj, mi hočemo živeti na isti zemlji. Ne? In zato zdaj le, recimo, 2 meseca po tem potresu je japonska vlada po cirkularki vprašala ljudi, ki so zbežali, ali pa so se drugje nastanili, ne, ali bi jih hoteli nazaj, hočemo nazaj. Ne? In zato zdaj, ko sem jaz učil, ko sem šel iz Japonske, so začeli tole akcijo, da je vlada pomaga graditi bolj stabilne hiše, kot pa so bile tiste, ki jih je cunami, ne, Ja, odnesel. razdrl, ne, v trenutku, pa tako rečko, če ne. A bojo tudi postavili višje jezove proti valovom? Točno. Bodo, če bodo imeli denar za to, ne? V načrtu pa je to, ne? Ker samo na ta način se bodo lahko obvarovali, ne? Veliko katastrofe, ne? In kar zadeva je atomske elektrarne, ne? Zdaj hočejo zgraditi morda zidove okrog teh, močnejše kot se tam, ne? Višje. In morda, če se da, vzdigniti vso centralo nad povprečjem, tako da bi kakšen bodoči cunami 9 metrov, ne, ne zadev centrale kot takšne. Ne? Ta cunami je bil koliko? 8 metrov? Nekaj 9? takega, 8 pa še nekaj. Ja. Skoraj No, 9, pa skoraj 9 kako metrov. to izgleda? To je, se pravi, celotna površina vode se dvigne. Ne, to je drugače. To gre v valovih. In nevarnost teh valov je ta. To se že od začetka, to je more, kot na primer pri plimi pa vseki, to gre Ja. narasene. Že naraseno more pride do obale, ampak pluska tako gre gor, potem pa potegne za seboj vse, kar lahko. Da v tem se vidi, da moč A tega, ja, ne? da je To ne gre tako naprej, ja. hitro vračanje Ja, vode. in zmeraj močneje gre proti obali, ali čez obalo, ne? Gre in spet potegne za seboj, ker to je nekaj vrst, ne vem, sila, morska Te sila, da. porine in potegne. Potegne nazaj, ja. Pri nekateri je umrl prav zaradi tega, ker ga je potegnil nazaj, ne? In če ni znal plavati, katega, ne? Si končal, ne? Takoj naslednji val pride čez ta prvi val, ne? Gre malce dalje, pa spet potegne nazaj, ne? Tako se giba, ne? To ni samo valovanje naprej, to Da ne. nevarnost je večja, ko se vrača voda. Ko se vrača. Ker nihče ne računa normalno s tem, ne? Navadno morje ne deluje na ta način, ne? Torej, ti si visoki valovi so običajen pojav oceana, Tihega oceana. Cunami je pa Je pa še povzročilo posebna sila. To je posebno sila. najbrž iz kakšnega vulkana, na primer v morju, tako ne? Včasih 2, 3 vulkani morda istočasno izbruhnejo, ne? In ta silna sila, to je moč, razumeš, ne? In ta se zdaj pokaže v teh valovih, ne? Pa to je bila kombinacija cunami, potres in to je To potem je pa še posebno, ja, ker potem posebno. nimaš več trdnosti pod nogami, ne? In val te z lahkoto potegne za seboj, ne? Točno, Ne točno, moreš točno. stati, ne? Pa tudi temelji stavb so že Kaj za res? zrahljani. Točno, ja. Saj ta Samo voda še kombinacija v je, tem samo naredi svoje, ne? ja, točno. A to se tem tudi vsem razloži, tole dejansko, da je vse bila ena sama ruševina. Ja, To je ja. potres Jaz sem plus trenutka, voda. ja.
Ja. In potem, pri drugem potresu, ne vem koliko je bilo še cunamija tam, mi smo imeli dvakrat, ne kot sem rekel, dvakrat potres v Tokiu. Najbrž je bilo isto tudi tam, ampak nisem siguren, kot sem rekel, ne veš, kje izbruhne ta potres. Ne? No, ne? In, naprimer, blizu naš v sosednji provinci, ne? Človek bi ne pričakoval kaj takega na takšno razdaljo, ne? Pa se je zgodilo. Ne? Ta sosednja provinca je Tochigi-ken. Ken pomeni provinca. Ne? To je čisto blizu, eno uro z vlakom iz Tokija, ne? Pa tudi te zadelo. Ampak na različnih krajih, to ni cela provinca, ne? To so razni kraji, pa te ugotoviš se le, ko se... Na katerih skalah je, kakšno področje, ne? Potem to ugotoviš se le, ko je vse končano, ne? Ko se, pred teh. Saj imajo dobro organizirano obveščevalno službo, ne? In takoj približno eno, dve minuti po potresu vemo, kje je udarilo, ne, kje se je pojavilo, to pa vemo, ampak... To že ugotovijo kraj. Ja, ugotovijo, tako je skoraj. In ponavadi najdejo tudi kraj, kje se to začelo, v morju, ne, kakšnih morda 20 km v morju samem, ne, morda 10 km proč do obale, ne, ne. In kljub temu, ne, so potresni valovi moči, ne, in jih ne moreš predvideti. Predvidevate, ne. Šele po potresu lahko rečeš, ta kraj je pa, bi rekel, izpostavljen potresom, ne. To pa lahko rečeš. Naprimer, pred 10 leti je bil ta potres v Kobe, ne, ko je 5000 ljudi je naenkrat umrlo, ne, v 2-3 minutah, ne. In šele po potresu so ugotovili, kako so se ti valovi, potresni valovi, gibali, ne. In zdaj imaš zemljevid, in če hočeš graditi tam, lahko si pameten, če se ravnaš potem zemljevidu, ne? Ker ti pove, kje so tiste kanali, v katerih se morda če bodoči potresni valovi spet gibali, ne? Seveda. Toliko lahko bar... To je že jedno to izkušnje. Ja, tema. In že eksistira takšen zemljevid, ne? To je eksistiralo, ne? Zdaj pa najbolj bo tudi za severno Japonsko, ne? Potem, ko bo vse veliko umirjeno, ne? Pa bodo zgradili. No, zdaj mogoče še... Kako veliko je to področje, ki ga je cunami pa potres, da se ga ne bo poškodovala? To je vzdolž obale, pa kako globoko v notranjost, to je otok Honšu? Polovic, ja. Če imamo pred očmi, naprimer, celo obliko, ne, tega glavnega otoka, Honšu, ne, saj beseda sama, Honšu pomeni glavni kraj, glavna je... Področje. Glavno področje, ne? Honšu, ne? Ali pa še en imen, tist resnična japonska bi lahko rekli temu, ne? Honšu, ja, to bi lahko rekli, ja. Potem je, recimo, mi smo v Tokiju, smo približno v sredini japonske, ne? Torej, severne od nas, potem, se najbolj zdaj poudarjajo Fukushima, akcenti na drugem U, Fukushima, ne? Ampak to je zato, ker imajo tam elektrarno, ne? Ki je cunami razdrl, ne? Ampak bolj zadeta je pa še bolj severna provinca od tega, ne? Od Fukushima. Fukushima je, če govorimo o treh provincah, ki jih je ta potres in cunami zadev, je Fukushima najbolj na jugu. Potem je še ena, Sendai, te pa... Ni bila tako močno, bi rekel, zadeta kot Fukushima, kot čista prva provinca zgoraj, na severno Japonske, ne? In ta je bila najbolj opustošena, ne? Ampak tam ni elektrane, zato pa o tem toko ne govorijo. To so hiše po drugi obliki. To je zadelo najmočnejši, bi rekel, sunek tega, potresa pa cunamija. No, zdaj tako okvirno, koliko je to škode, bilo materialne škode, gledano na porušene zgradbe, mostove, ceste, letališča, infrastrukturo, recimo telefonske linije pa to? Ja, jaz se ne spomnim, vse sem nekoč videl na televiziji, so izračunali koliko milijon jenov, ali pa bilijone jenov je to. Ampak, naprimer, posledice so se najbolj pokazale v padcu izvoza japonskega in rasti uvoza.
Ne? In to je za Japonsko usodno. Ne? Ne? In istočasno je jen postal, vsaj izven Japonske, 72 proti 1 dolarju. Ne? Ne? Ampak znotraj za nas je, zunaj govorijo o močnem o jenu, Jeno, ne? ja. Pa nas pa nasprotno. Jen bi moral biti zmeraj vsaj 80 jenov za 1 dolar. Potem bi se dalo lepo izvažati, kot doslej. Ne? Kaj je pa to, je pa Je pa v izgubo. korist uvoznikom, ne Ja. pa Japoncem. Ne? In Japonca, 80% vseh surovin Japonska mora uvažati iz inozemstva. Ampak to predela. In predela s pomočjo električnega toka, če pa teh elektrarn ni, pa električni tok takoj naraste po vrednosti, ne? Moraš več plačati zdaj, ne? In ne moreš toliko producirati. To Zdaj se so vsi pravi. produkti dražji. To so vsi dragi. Ja. In ne moreš več, bi rekel, iti v, kaj se ti reče, Tekmovanje. za Vidite, inozemstvo. tekmovalnost, Ja, ja. ki vse postane tako. Zanje je odlično, za tiste, ki so zunaj Japonske, ne? Ja. Plača samo 72 jenov ali pa morda samo 70, ne? Za 1 dolar. Ne? Ampak za Japonce, oni se bodo morali 100 jenov za to, kar morajo prodati za 70, to se pravi, tako imaš izgubo 30 jenov, ne? In to se pozna na Japonskem, imaš 124 milijonov ljudi. Ja, Ne? Ja, ja. to se pozna. To so vse takšne stvari, ki res vplivajo na dnevno življenje. Ne? Ne? In zato je, na eni strani so Japonci, to se tudi videlo zdaj v tele katastrofi, ne? Se imajo naravno milost, da se soočajo s temi naravnimi Težavami pa izzivi, Ja, točno, ja. In da so neke vrste hladnokrvni, ne. Seveda si lahko videl človeka, ki so mu tekle solze iz oči, ko je govoril o izgubi žene, otroka, staršev, Že ne. To se je hiše. vse zgodilo, hiše. Pa najprej je bilo človeško življenje, o katerem so govorili, ne. Ampak to je bolj, bi rekel, v izrednih primerih, ker so ga prosili, da govori o tem, ne. In potem se ni mogel premagati, pa se je jokal. No, in zdaj v tej veliki tragediji, kakšni vidiki solidarnosti Japonske so prišli na površje? Kaj je Če to? smo znova doživeli vsaj za širšo javnost, ne, svetovno javnost, to, kar mi že odprej vemo, naprimer, vsako leto imaš povodnje, imaš tudi potrese in tako dalje, Tajfune ne, pa to, ja. ja. In zmeraj se pokaže, da se ljudje skočijo skupaj in pomagajo drug drugemu, razumeš, ne. In tudi tokrat se je to pokazalo, takoj se z vse Japonske so začeli prihajati ljudje z avtobusi, z vlaki, kakor ne. Vlaki pravzaprav do potresnih območij niso več mogli teči, ker je bilo, mostovi so bili razrušeni, razumeš, in proge so bile vržene ven, ja. Ampak z lastnimi avtomobili, ne, ali pa z avtobusi, in s tovornjaki, ki so jih dale te družbe na razpolago, zastonj, ne, so šli tje, da pomagajo. To se pravi, pomagajo iskati med razvalinami, kar se še da, posebno fotografije so iskali, ker fotografije za Japonce je kot da si v zvezi s predniki, Pokojnimi, ne, predniki, ja. ja. Posebno, če je lastna družina problem, ne. In tako čisto do zadnjega sem videl še ljudi, ki so posebno soboto in nedeljo, ko niso poslovneži v službi, ne, pridejo poslovneži, študenti, dekleta, ženske, ne, pomagajo. Slišal sem nekje, da je bilo veliko mladih pri teh akcijah solidarnosti. Veliko mladih. Morda jaz bi lahko rekel, da so mladi me prevladovali. Mladi, seveda Pa zdaj. kaj to pomeni? Če je to nov pojav ali je to zdaj ta dogodek to sprožil? To bi rekel, to je navaden japonski pojav, ampak v veliki obliki, tako da cel V svet je velikem lahko obsegu, videl. ja. Ja. Ker cel svet je gledal te stvari, ne, po televiziji, na primer. Ne? In kar ponavadi, vsakoletne povodnje, pa potresi, to preveč ne pride v širšo javnost, ne, po svetu. Ne? Ja. Ampak to pa je prav zaradi te kombinacije cunami, potres, pa atomske elektrarne. Ne? Ja.
In to se res pokazalo, kako ti ljudje sodelujejo. Od nekdaj so Japonci takšne narave. Naprimer, nekoč, recimo pred 1000 leti, ne, so šli skupaj na ribolov, so skupaj, kar še delajo danes, gojili riž. Ne, to moraš nekaj skupaj, ker en sam človek ne vzdrži, misli. To moraš, sadike moraš pomakati v vodo, potem v zemljo samo. Ne. In to večkrat, ne samo enkrat. Ne. Stojiš pa približno do sem v vodi ali pa celo do kolen, ne, zavisi od terena. Ne. In dosti jih mora pomagati, da se sploh splača gojiti riž. Je dosti dela treba, da ustvariš res tisti dober riž, ki ga je, po katerem Pa se je dovolj, Japonci ne? znali, je pa Pa dovolj. dovolj, ne? Ja. In to je kolektivno delo. Ne? No, kako pa so se v teh dogodkih, recimo, izkazali vlada, banke, podjetniki, potem druge državne ustanove, ministrstva? A je to bilo tudi veliko solidarnosti, ali je to šlo bolj kako Po zakoni ljudskem. predvidevajo? Ne, to so res vlada se je trudila, da pomaga. Ne? In še zdaj, ko sem začel, ko so zdaj začeli z delavci, ki jih vlada plačuje, ne, ne? Obnavljati zemljišče v tem smislu, da zdaj gradijo podlage za bodoče hiše. Ne? In da je bolo s pomočjo vlade močnejše zgrajena kot pa so bile tiste, ki velika teh hiš je bila lesenih, pravzaprav, ne, tako da se kar takoj podrejo. Ne, ne. Zdaj, to je tudi navaden način, je veliko poprečno pri Japoncih, da tako gradijo hiše, ker posebno, ne samo v Tokiu, v teh premisah, ampak posebno na jugu, ko si ne moreš privoščiti veliko moderne hiše, preveč stane. Ne, ne. In potem pa zgradiš leseno hišo, v nekaj dneh jo pravzaprav lahko spraviš na noge. Ne? Tako da, če pride na primer tajfun, ne, ti podre, pa ni tako velika izguba. Zdaj, v tem je, to A tudi je to zgodba. je, tudi to je To logika. je, to je, to je, to je logika, ja, pri tem. Ne? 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 Ampak, če pri tem zgubiš življenje, to pa se je zdaj zgodilo. Ne? To so se na neke vrste maščevanje nad tem sistemom. To Ne? je tudi tveganje, Ja, ja, to ja. moderno tveganje. Ja, ja. Ampak sicer pa zgradijo tako enostavno, res. Seveda so vajeni podnebja, tako gradiš, da te po zimi ne zebe, ni nujno, da te zebe, ne? Ali pa poletje, pride dovolj vetra noter, če ni izredno vroče poletje, razumeš? To so osnove japonske gradbe stanovanj. V mestih je malce drugače, ker so bloki, ne, na bloki, pa betoni imaš tukaj, ne, cement. Ne. Ampak na deželi pa vidiš, kako so praktično ustvarjene te japonske hiše. Ne. Za Mogoče še poletje pa to za zimo. Ja, vprašanje, prosim. zdaj, ko se pogovarjamo o pomoči vlade. Kako je ta stvar tam, povemo, po zakonih urejena? Največ za krajevno skup ali lokalno skupnost skrbijo občine ali province, pa vlada bolj malo, da je ta skrb za blagostanje na podeželju v bistvu v pristojnosti provinc pa občin. In vlada da neke vsote v to. Kako je to na Japonskem? Je tako napravljeno, da je, kot sem zdaj dejal, ta skupnost, ne, čut skupnosti je močan. Tako močan, da je vlada čisto na koncu. Občina, pa nas nimamo besede za trg. Manjša vas, večja vas, ne? Potem pa mesto, manjšo mesto, veliko mesto. Ne? Tako da je ta skupnost, ne, je odločilna. Ne? In to skupnost skuša vlada podpirati tam, kjer občinstvo same ne more skrbeti zase. In to se je potem potresu zgodilo, Pokazalo. ne? Posebno, ne? V močni meri. Ne? Pejte, Tako. potem je to po zakonodaji že predvideno. Ja, Do neke mere. imajo poseben sklad, ne, ne? Za te izredne in veliko katastrofe. Ne? Ja, ja. In potem pa, ko
je ugotovijo vse, najprej ugotovijo, koliko škode je bilo napravljene, potem koliko lahko ta skupnost sama popravi to, če ne more, pa da vlada, ne? Tako da se prejšnje razmerje spet postavi, ne? Postavi, Ker aha. potem bo spet je to občestvo lahko delovalo, ne? Če ta občestvo deluje, deluje Japonska, ne? Ker vlada je čisto Aha. tam na vrhu, pa na koncu, tako Na rekoč. vrhu piramide, Ja, ne, na vrhu, ja. Ali pa morda se sploh ne misli najprej na vladi. Šele, ko na primer, ko nastanejo takšne katastrofe, ne, pričakujejo, da bodo vladni zastopniki prišli, ugotovili stanje, ne, in jim pomagali. Ne. In to je predvideno v budžetu, V v proračunu državnem, državnem, ja, za te nezgode. Ne. Saj to niso edine. Naprimer, letos smo imeli ogromne poplave. Na enem mestu, na južni Japonski, je nastalo novo jezero. Toliko vode je noter prišlo Dolino. v zelo omejenem času, ne, in ni moglo teči. In potem je seveda, najboljše, tako sem slišal, je zemlja se je sprijela, ne, ker ni bilo otoka, ne, in zdaj imaš jezero tam. Je voda ostala. Ne vem, morda še niso dali imena, posebnega imena temu jezeru. Če se med tem, to stanje je bilo še 14. septembra, ko sem jaz šel iz Japonske. Ne. Če se je med tem kaj zgodilo, naprimer, da je otekalo jezero, ne, ampak so že na televiziji so rekli, da ja, tu imamo novo jezero na Japonskem. Ne. Globoko, no, razumeno, široko, ne, tam, kjer je bilo nekoč naselje. Veliko, srednje veliko naselje. Ne. To je vse, voda se je odnesla. No, Jezera. kakšna je pa učinkovitost teh vladnih služb? To hitro odreagirajo, tudi hitro pride denar, pa druga pomoč. To se vsi mislim od kakovosti tega resorja, ki deluje. Ne? Je tisti, na primer, ki je za nesreče, to takoj pride na mesto in ugotovi, kaj je napak in tako dalje, ne? Kakšne je škode. Ampak drugi resori, kot sem jaz videl, pa čakajo na te ugotovitve, ne? In potem šele grejo ne? Ljudje pa medtem si seveda sami pomagajo, kolikor morejo, ne? Kolikor morejo. In na koncu so, prosite, na koncu so, sem videl, so že ugotovili konkretne vsote, ne? Za razna področja, ne? Ne, ki so bila res silno veliko zadeta, ne, od teh. Ne. To je bilo nazaj. In potem je še nekaj, seveda, vsakih 4 leta so volitve, ne. In politiki, ki si Tudi hočejo malo zagotoviti, kalkulirajo. morajo biti na mestu, sicer se bo takoj raznesla, da človek nas ni prišel pogledat, ko smo bili v stiski, ne. Končano, ker ne bodo volili. Aja, povezava je direktna. Ja, direktno. To ni Direktno. kakšne zgodovinske zaslug. Ne, to je direktno. Lahko z njimi govoriš, tega človeka ne bom, ne maramo. Moramo. Nam ni pomagal, ko smo bili v stiski. Ja, seveda. In če zamudijo, ne, če pridejo pozno, nekaterim se je zgodilo. Pa pri volitvah, ki so bile septembra, ne, začetek septembra, ne, so padli, izginili, s Ja, političnimi, izginili, ja. seveda. Ker se niso. In nekaj markantnih osebnosti je tudi izginilo. Ker se niso, vsaj, ali pa niso razumeli, niso imeli dovolj pogleda, ne? Ali pa niso bili pravzaprav, morali bi biti na mestu, vsaj, govoriti z ljudmi, to je važno, ne? Z njimi, tisti, ki so to doživeli, govoriti z njimi, veš, kaj je narobe, ne? Pa da imajo občutek, da jim je blizu, ne, zadeva, ne. No, zdaj, tej nesreči veliki so bili prizadeti tudi veliki novi sistemski centri, recimo atomska tovarna, potem cel splet gospodarskih dejavnosti, ki je izpadlo, potem recimo struktura gospodarstva Japonske, ki veliko energije uvaža, pa surovino uvaža, pa spet izvaža druge zadeve. Kako je Japonska doživela ta pretres, to je prič, ne? Recimo, da je atomska elektrarna poškodovana, ne? Potem prič je, ko ste rekli, Ja, že rekel ne. da je jem padel pod dopustno mero, ne? Mejo.
Kako je to sprejela Japonska? Je to intelektualno vprašanje, je to bolj politično vprašanje ali je to zdaj tudi vprašanje, ki se javno debatira? Oboje. Vsakega vidika se tudi to, je, to pride zmeraj znova veliko v, v poročila, naprimer, dnevna poročila na televiziji ali pa na radio. Ne, na? In problem je bil, ali hočejo Japonci, večina Japoncev, ne? Nadaljevanje elektran, ne? Ali hočejo kaj, na mesto tega kaj drugega, ne, bolj drage vire energije. Ne? In kako se jaz spominjam, je vlada poslala te vrste okrožitev na občine, ne, japonske, ne? In sam zelo majhno število Japoncev se je izreklo proti elektrarnam. Proti. Ne? Tako da večina je, nadaljujemo, ampak varno, na varen način. Ne, ne? Uh-huh. In to je tudi vlada obljubila. Ne, ne? Uh-huh. Da, in simulirajo na računalnikih, ne? Naprimer vdor, morske vode. Morske vode je naprimer v obliki cunamija, ne? Potem pa kako teba, jakost obzidja, ne, ne? Višina obzidja. Ne? To zdaj vse kombinirajo in priznajo sami, mi s tako močnim cunami nismo računali. Ne? Zdaj nišče ne more obsoditi, ker doslej takšnega ni bilo, ne? Da se istočasno je bil tak potres, silovit potres, ne? Pa silovit cunami. Ne? Ne? Pa da je prišel cunami na področje, ki je naseljeno. Ne? Ja. Znači ja. Nekje v gorskem predelu je, se tam konča. Točno, ja. Ja. In rečem, zdaj smo se učimo iz tega, ne? In hočejo zgraditi. In meda že nekaterih že popravljajo zdaj tele elektrarne, ne? In kje se da ustvariti energijo, jo že začenjajo ustvarjati. Pridobivajo energijo, ne? Uh-huh. Pa so zelo previdni, se razume, ne? Uh-huh. In v času daže meda pridejo strokovnjaki iz inozemstva, ne? Pa jih obiščejo in pregledajo te stvari. Mm-hmm. Ne? In vedo za Černobil. Ne? In vsi tisti, ki so iz tega, pokaj posebno otroci, ne? So tako rekoč pod stalnim zdravniškim nadzorstvom. Ne da bi šli v bolnišnice, to samo v izrednih primerih. Ne? So doma, ampak od časa do časa morajo na pregled. Ne? Tako ugotovijo. Da spremljajo dinamiko bolezni, oziroma prizadetosti. Ja. Imajo zapisek vseh imen, tisti, ki so ostali pri življenju, ne? Ti so ali razdeljeni po raznih provincah, naprimer prostorih, ki jih občina ima v posesti, ne? Tako da lahko tam živijo zdaj, ne da bi plačali za to. Ne? Veliko ljudi je šlo k sorodnikom na drugih mestih Japonske, kjer ni bilo izžarevanja, tako da pa ne potresa. Ne? Tako da so lepo razdeljeni, ampak hočejo nazaj, kot so se sami izrazili, ne? Hočejo nazaj. Naprej. Vse zato sem rekel, ko sem prednačil iz Japonske, sem videl, kako že začejo graditi bi rekel, podlago za boljše hiše, ne, ki bodo gradili. Kaj pa stopnja sevanja pada ali kako je to zdaj, ker to je poškodovanje bil en reaktor, ne? Za glavne območja so ugotovili, da je padlo pod normalo. To se pravi, da ni nevarnosti za človeško življenje. Ne? In zato zdaj že začnejo pridobivati naprimer zelenjavo na teh področjih. Ne? In v teh poslovalnicah, kjer kupujemo sadje, pa to, ne? So napisi, to je bilo pregledano brez nevarnosti. Ne? Isto velja za meso, naprimer. Ne? Čisto najprej pa so začeli pregledovati seno, ker seno ne, tako hitro se nalize ne, seno tega atomskega izžarevanja, ne, da je res problem bil govedo, pa meso. Ne, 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 pa so ugotovili, da z nekaj izjemami ne, je pod normalo, tako da spet ni problema. Ampak to je morda 2-3 mesece po. Ja, se pa je tudi ne moraš izmeriti niti. Kaj ne vas, ja. In to le rabi en časovni razpon, ne, da se to okupiči. In zdaj, naprimer, ja, prodajajo. In še celo hočejo prodajati tisti, ki še imajo neke zemlje,
je v posesti na teh, kaj se reče, potresnih območjih, ne, hočejo prodati svoje izdelke, da dobijo denar spet, ne, za preživetje. Ne. In da to vidiš, ne, na primer, to je stegen tega potresnega kraja, napisano poleg zelenjave, ki jo prodajajo. Ne, ne. Tako da, to je brez posledic izžarevanja, ne. Piše takole, ne. Tako da tisti, ki tako lahko vedo, da s tem, da kupujejo to, pomagajo denarno tem ljudem, ki živijo zdaj spet na teh območjih. Kakšna je pa stopnja obvladovanja teh tehnologij na Japonskem? A so Japonci na vrhu, recimo s Francijo, z Ameriko, glede poznavanja teh tehnologij, kako ravnati z atomsko energijo, ne? Ali oni samo uporabljajo tisto, kar je drugje že preizkušeno? Težko odgovoriti na to vprašanje. Vem samo, da imajo tudi svoj, da posebno na univerzah, ne, imajo profesore, ki se tudi bavijo s tem, da napravijo nekaj novega za Japonsko, ne, preko tega, kar so spoznali, na primer, v Ameriki, Franciji, v Nemčiji, na primer, ne. Tudi zdaj, na primer, se bavijo z novimi študijami, da dobijo novih izsledkov, ki bi bili specifično koristne za Japonsko. Spet, da je tsunami torej spodbudil tudi znanstveno delovanje. Na vsak način. Ker to pa pri Japoncih skoraj pričakuješ, ker so vedo in so zainteresirani za dejansko konkretno resničnost, ne? Pritem pa tisti, ki znajo, ki imajo to možnost, ki znajo misliti, pa mislijo o mračnih možnosti, kako bi to popravili, kako bi našli nekaj novega, na primer. Zato, ker če je to japonska stvar, jih košta manj. Sicer možeš pa kupiti licence, ne? In plača za ne, ne? Če pa je nekaj čisto japonska, pa ostane. Tudi to vse preračunajo. Da je domače znanje, ki je učinkovito, je nevdragoceno. In na nekaj, posebno, na primer, v biotehniki so odkrili razne stvari, ki to imajo. Te stolice imajo na univerzah, ne, da? In včasno da se morda širši javnošnje, ni to znano, ampak na televiziji te pokažejo. Ta in ta univerza, ta in ta oddelek je odkril to in to, ne, ba? In je študij naprej, ne? Jasno, ker imajo dobro glavo, so inteligentni. Pa vedo, da od tega zavisi tudi bodočnost Japonske, ne? Ker na vse zadnje, vse tako se tudi dogaja, naprimer, z licencami. Kupijo licenco, jo preštudirajo, odkrijejo, kje lahko sami nekaj tako napravijo, ne da bi bilo proti internacionalnemu kodeksu in tehle licenc, ne? In ti pa prozvajo, pa prodajo. In so polnijo, pa gre. In včasih gre čisto res za izvirne izume. Morda jim da licence kakšno idejo, ampak potem razvijajo to nas. No, zdaj, mogoče še, pater, bi se malo ostala pri katoliški skupnosti na Japonskem. Koliko katoličanov, vsem kristijanov, je bilo neposredno prizadeti v tej nesreči, koliko škofij, kako so organizirani? Glede, je čisto ob tem potresnem področju, južno od Fukushima, province, je Sendai provinca, pa tudi katolička škofija. V tele Sendai ni dosti gostonaseljenih mest, ampak je kar veliko vidno število katoličanov. In menim, da so tisto jasno so pomagali, mislim, ki so bili prezadeti. In tudi je možno, da so marsikateremu Japoncu, ki ne vedel, kje in kam, da so mu pomagali, morda, posebno, če imel kakšne vprašanja religioznega značaja, da so mu lahko pomagali. Ker je kar zelo aktivna tale Sendai škofija. Ima škofa Japonca. In ker je situirana tako na veliko, poleg tistih potresnih območij, vse nekaj je bilo tudi zadetih mest v tej škofiji, ne? Kot tudi bolj na jugu, ampak
sporadično, ne v tako veliki obliki kot na severu. Ne, ne? In tudi ti so bili deležni, podpore z ostalih krajev Japonske. Ne? Tako da, saj to je, kot sem rekel, to imajo v krvi, da pomagaš katerikoli vire prebičanja si, ne? Ja, ja. Ne, to pomagaš. Ne? To je takaj, ti grejo preko vsega tega. Ja. No, to je lepo. No, zdaj pa še en tako vprašanje, bolj futuristično, ne? Prosim. Kako Japonci po tej veliki preizkušnji gledajo na prihodnost? Se lahko že o tem, kaj pove, kaj bolj natančnega? Oziroma, vaša izkušnja, ali so to vzeli samo kot tragedijo, ali pa tudi kot izziv? Kar mi imenujemo izziv, ne? To je za nas, ki tam živimo, ne? To je samo umevno, veste? To sploh ni problema, gremo naprej, jasno, gremo naprej, ker celotna Japonska dočiti, nima smisla obstati, ne? Je, posebno, je. Če dobiš malce pomoči od sosedov ali pa celo od vlade, ne? Naprej, to je, moraš preživeti, ker Japonska tako, če se ustaviš, ne? Potem je kot mordel. Gre dol. Ne gre naprej, ne? In vsa ekonomija, znanost, navadno življenje, to gre naprej, ne? Odkot ta temeljni optimizem? Kaj je to? Nišom značaj je to, ne? Značaj, japonski značaj. In mislim, da tudi nekaj tega prispeva tudi njihova vera, ki ni budizem, ne? Ampak šintoizem. Ne? Šin pomeni, pravzaprav to pride iz kitajske besede, šin dao, in šin pomeni bogove, ne, božanstvo, dao pa pomeni pot, ne, to pa pot bogov, to je smisel. Ne? Ja. In oni so prepričani, navadno bi rekel poprični Japonec, da njihova, zanimivo, imajo pojem duše, čeprav nimajo svetih, nimajo svetih ustanoviteljev, ne? Ampak so prepričani, da imajo dušo. Duša je prišla iz sveta bogov in se bo vrnila v ta svet, ko bodo umrli. Seveda bodo morali delati pokor, če so ga kje polomili in te pokori še niso opravili, ko so bili živi, ne? Ampak potem iščaka. Pride v nebesa. V njihova, šintoizem nebesa, prepričane. In fundamentalno je za šintoizem je značilna prepričanje ali pa recimo usmerjenost v lepoto narave, veselje življenja, ne? V napredek, razumeš, napredek, to je fundamentalno. Če vprašaš kakšnega, recimo, uglednega šintoista, naprimer, je kannushija. Kannushi pomeni svečenika šintoističnega hrama, ne? Ja, kako bi bi, kaj je značilno za nas? Vam to povedal, da mi se hočemo spopolnjevati zmera naprej, zmera več, ne? Ne? Tako da smo pripravljeni za tisti prehod. Ta osnovna motivacija pa je religiozna. Tudi, ja, tudi poznanska izkušnja, da razmere so take, da moraš posegati, da si izboljšaš življenje, samo ne pride. Ja. In zanje je največja gnusoma smrt, zanimivo. Smrt za šintoista. Ko kdo umre v hiši, ne, opravijo starodavne, mi bi rekli, molitve, ne, pokličejo budističnega bonca, da odpravi, da odnese truplo ven iz hiše. Ne. A čim prej se ga? Čim prej te temo še. Ja. In budisti, ker nimajo pravih pogrebnih molitev, budistični bonc opravi te molitve za nje. 19. stoletja so skušali je posebno takrat, ko je država sama podpirala šintoizem bolj kot budizem, ne, ne, so skušali napisati obrednik. Pa se je presrečil za pogrebe. Ni šlo. Pa zdaj spet prosijo budistične bonce, da pridejo in opravijo pogreb. Zato pa nas pravimo, ne, Japonce poroči v šintoističnem hramu, k pogrebu ga pa nesejo v budišnji tempel. A ja, da ga tam odložijo. Po celi Japonski to poznajo. Da ga tam odložijo. Ja. Torej, tista usmerjenost, ne, v pozitivno življenje, ne, to je značilno za poprečnega Japonca. Smrt je pa poraz. Pa sem? Smrt je pa poraz tega pozitivnega usmerjenja. Ja.
Vse to jim daje usmerjenost. To je borba proti smrti, zopet smrt je vir napredka. Ja, to je recimo, konec te, življenja na zemlji in začetek tistega novega življenja v onostranstvu. Ja, za kristijane, ampak za Japonce. Ja, pa tudi za ne, ja, za ne, za šintoista. Tudi. Ja. Budisti seveda operirajo z raznimi bolj beriko, kot pravijo šintisti, temnimi idejami le, o zadoščevanju, o grehu. Saj imajo, budisti imajo, da pomeni, razumeš, ja. Posebno, če naprimer, saj za budiste je značilno, kaj je značilno za budista? Reinkarnacija, ne? Yeah. In da reinkarnacija je hotel Buda rešiti svoje indice, ne? Zato, ker če nekdo pravi, jaz, kaj je značilno za budistvo, to je reinkarnacija. Če ti ne veruješ v reinkarnacijo, ne moreš postati budist. Ker to je bistveno za budista. Ker Buda jih je hotel osvoboditi tega. Ne? Ne? Da bo, še se bo vrnil življenje. Ja. Da po tistih osmih poteh, načinih, ne? Kako se rešiš te reinkarnacije. Ne? Ja. In tale, to je še zmera, naprimer, ko sem jaz prišel na Japonsko pred 55 leti, sem ugotovil, da je socialna zakonodaja zelo močno pod vplivom budizma, in sicer reinkarnacije. Ne? Ne? Tako da, saj je bila predvsej, bi rekel, podobna evropejski in ameriški, ampak naprimer takrat, ko smo mi organizirali, pred 55 leti smo organizirali koncert, da pomagamo otrokom na periferiji Tokija, ne, ki nimajo starše, ne, z denarjem, da jim pomagamo. Ne, ne? In mi smo morali plačati 100 sedežev v tisti, preden je kdo sploh stopil v tole, v tale dom, kjer smo imeli ta predstavo, koncert, ne, ne? In tudi, če bi nišče ne prešel, bi vi morali plačati. Danes je narobe, danes smo oproščeni davko, ne? In najbolj lahko tudi pod določen pogoji dobimo morda dvorano za stojn, ne? Ko gre za socialno akcijo. Toliko se je že v teh 50-ih spremenilo. Ne? Aha, so namreč Japonci šli v Ameriko študirati socialno zakonodajo, pa so ugotovili, da je za državo večje koristi, če skrbi za te otroke, ne, ki so ne, ne, kot da jih prepusti cesti, ne, ulič, potem pa postanejo gangsteri, karkoli že. Ne? Pa je treba več plačati nazad, reže, ne, hudobne že. Ne? Ne? Ampak boljše, če država skrbi za ne, ne? Ne? Postanejo dobri državljani, ne? Pošteni državljani, ne? In država profitira pri tem. No in všem danes poprejšnje ponec vidi tole prihodnost, za katero se splača delati in požrtovati. Ja. V čem vidi, v čem? Je prepričan ali pa čuti potrebo, da se izpolnjuje, ne? Vsak dan, svojim delom. In zato so Japonci tako veliko divji na napredek. Ne? Tam imaš res čist najbolj moderne stvari, ne? Na Japonskem. Ne? Ker je čutijo, da je to v njihovo lastno korist, če se izpopolnjujejo. Ja, tem to ni prestiž. Kakšen pomeni? To torej, da si več kot drugi. Ja. A od tega se ne sliši dosti. Ne, da bi je. Naprimer tudi na univerzi. Evo, prestižu, jaz skoraj nikdar nisem slišal, da bi ne bili kdo v razredu, ne, hotel predominirati nad drugimi, ja. Ne, ne, in ne vem, žariti ne vem, kot drugi, ne, ne. Ne slišiš tega. Tu ni nekaj pojava zvezdništva. Da bi bil nekdo zvezdnik. A to je pa zato, ker dobijo tako denare, kot so zvezdnik, ne? Pa jih vse njihova knjiga, vse večkrat pravijo, gledajte, jaz zdaj pojem pred vami, ne? Zato, ker so me povabili, sem so me prenesli, ne? Ne, da bi on sam hotel iti tje, ne? Ali pa, naprimer, saj je seveda, skrbijo za reklamo, ne? Za reklamo pa skrbijo, to je pa vedo, da to spada k stvari, ne? Ja. Naprej, če se poročijo,
z milijoni dinov raztresenih, ne, pa helikopter iz neba, ne, jih fotografira, ne, to vidiš na televiziji, ne, to gre za milijone dinov, ampak ljudje pravijo, reklama, kaj hočeš, reklama, misli, da ga ne moremo prositi, pa tudi najbolj nočemo, ne. Reklama, to vse, razumete, te moderne stvari, ne, ali pa, recimo tale mediji, ne, to je, multimedijska je kultura, je tako, je po celi, vse je japonski raztresena. In to zanje ni pravzaprav preveč modern pojem. To je že bilo v 19. stoletju, ne? Ja. Zakaj? Zato, ker toliko ljudi, ne, teh 140 milijonov mora živeti na eni tretjini Japonske, ne? In zato ti se vse moraš nekaj nabiti, nekaj napraviti, da greš nad to poprečnost, da te poprečnost ne zagrebe, ne? Točno, ne? Točno, točno, To, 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 to je kar, kar je. Ampak zato niso posebej, ja, saj nastopi, naprimer, če pri kakšni konferenci tako, ne, nastopajo z imenom profesor ali pa doktor, tako, ne. Ampak, da se mora potem s svojim predavanjem izkazati, da Bolj je to, pomembno, kar kaj je. pove, kot pa kdo Točno, kaj pove. točno, ja, to je važno, ne. Sicer bo tudi fan. Tako, Sam naslov morda je kupil, ni važno, ne. Ja, to se No, pravi, se pravi, dejstva, dejanja so potem moja. ta dogodek, ki je bil velika preizkušnja, pa tudi velika izguba, ne, je v bistvu pozitivno Pozitivno odmeval. zanje, ja. Ki se trudijo res, da ustvarijo boljšo, ne, elektronsko povezavo med temi elektrarnami, ne, in boljše pogoje, ne, za, veliko za industrijo, ki mora biti močnejša kot pa uvoz, ne, da. To je življenjski, možda, zakr. Pa ta zavest je prišla iz japonske duše, to ni bilo, da bi to nekdo vodil. To je prišlo iz njihove duše, oni so Točno, taki. to je, ja. To ni, to bo tudi, na primer, če bomo jutri imeli takšen potres, ne, se bo ponovilo to, ker to je takšno življenje na teh otokih, ne, ne. In če ne greš s tem, propadeš, ne. Zgubiš stik z drugimi, ne. Saj včasih najdeš takšne reveže, ki nimajo dosti stika, ne, s To se okoljem, ja. sami izločijo. Potem Sami komaj grejo propadejo, na rob ja. družbe. Ali pa zblaznijo, pa jih morajo spraviti v bolnišnice, ne. Ne moreš, ni zdravo, da živiš solitarno življenje, ne, tam, ne. Kaj pa, katoličani so ta proces doživeli kot ostali Japonci ali pa so dali še kakšen drugi ton tukaj zraven? Recimo, škofovsko konferenci, kako je recimo posegla v, je kaj napisala, kakšen dokument ali kakšno Ja, sporočilo. seveda, to ja. Mi smo vsi bili povabljeni, katoličani, da molimo za te, ne, in mi pomagamo, če moremo, materialno, ne. Bo lepe molitve so bile na površju in dosti katoličanov je z denarjem pomagalo, ne. Tudi na Japonskem, ne le na Japonskem, tudi v inozemstvu, ne. In čustvo, ne, gremo naprej, nekaj, kar spada k Japonski, ne, tale, te nezgode, ne. Skušamo jih prebroditi, ne, pa naprej, to je, bi rekel, vsi imamo to smotrnost, ne. Da se naležeš te smotrnosti, če živiš tam, ne, No, to naprej, je naprej, lepo, ne. to je lepo, mislim, da je to dobro, to da pogum Pogum, točno, življenju, ne. ja. In povsod se vidi, v industriji, na vsakdanjem življenju, tako da, ne. Jaz sem govoril z katoličani po potresu, ne, pa nihče ne se ne jamramo, kaj tako, ne, to, A ne? ne, niti enega takega zvoka nisem slišal, ne. Malo smo si čestitali, še živi, lepo, gremo naprej, ja. A Pa to bo da lepo, bi, da je to bo lepo, se ja. pravi, da je. Normalno na Japonskem, ne, ja. Ker je dežela tako izpostavljena tem Patre, a izpravljanju. bi še kakšno spoznanje povedal zdaj našim gledalcem? Je najboljše, če pridejo na Japonsko, pa jih si ogledajo. Malo daleč je, no. Pa seveda stane, možno stane, ne. Ampak je tako, da res, če hočeš japonski, najbolj velja isto za Kitajsko, če hočeš govoriti japonski prav, jih moraš spoznati, ne. Moraš živeti na teh otokih, ne. To je tako značilno za Japonsko, ne. Da bi tisti, ki živijo izven Japonske, ne vem, če zadenejo, kaj so Japonci, pa kaj pravzaprav mislijo, ne. Je Ja, težko ja, ja. razumeti.
Jezik je težek, ne? Potem, če ne govoriš lepo, pravilno japonsko, ne moreš odkriti, kaj je Japonec misli ali Japonka misli, ne? Kako čuti, ne? Ne? Nimaš pravih besed, ne? In oni, če angliško govorijo, tudi nimajo takšnega besednjaka, da bi izrazili to, zakaj, kar ti hočeš zvedeti od njih, ne? Ne? Ali pa kar jim hočeš sporočiti, ne? Ne? Tako, mislim, da je treba se malce sprijazniti z japonsko kulturo, pa z zemljepisom, ne, Ampak japonskega. to spoznanje zdaj, ki je prišlo na dan zdaj pri tem pogovoru, je to, ne, da tudi taka nesreča, kot je ta cunami pa potres, ni okrnil nekega temeljnega optimizma. In to pa je lepo sporočilo, ne? Ja, to pa je, ja. Da se niso dali nekako, Ne, pravimo, dotolči, ne? zato niso se dali, ne. In se ne bodo dali, mislim, ne tako hitro. Se No. tudi po drugi svetovni vojni niso dali, ne? Seveda. Ne? Ja. Zanimivo, Čeprav ne, da. pravijo, da je zanje velika milost, da so jih Amerikanci zasedli, ne pa Rusi, ne pa Sovjeti. Ki so vedeli, koliko so Sovjeti ukradli No, iz čisto nič zasedenih dežel. drugega, ne? Fajn. Torej, spoštovani pater, hvala za ta pogovor. Prosim. Zdaj smo doživeli Japonsko po potresu, ne, tudi s temi pogledi, ki jih tukaj nekako mi težko nekako dojamemo, ne, pa pridemo do njih, ne. Torej, še enkrat hvala lepa tudi Zakaj? imenu gledalcev, prosim. To sem povedal, kar sem sam doživel, ne? In ne kar se, o čemer sem bral, na primer, ne? Je boljše, če poveš, kako si doživel to. Tako. In ko grem nazaj, bom isto, isti ambient me bo sprejel, ne? Bomo nadaljevali življenje. Čeprav nisi sigur, ali bo drugi dan še tako miren, kot je bil prejšnji. Ampak Potresene, greš pa zdaj, ne? gremo naprej. Ja, točno. Drage gledalke, drage gledalci, mi se od vas poslavljamo in se še enkrat zahvaljujemo patru za ta pogovor.